gost je Miran Hladnik, možakar z precej različnimi interesi, v določenem segmentu mogoče komu, ki je, mu je blizu en od sodobnih pristopov k znanosti, recimo Wikipedia, ne, je tam eden domorodcev, ne, kot mislim, da ta tvoj izraz ne nekaj takega. No, domorodec je malo hud izraz, ne. Domorodci so tisti, ki so narojeni v nekaj. Ne. Wikipedia se je pa pravzaprav nam, naši generaciji, zgodila v poznih, zrelih, poznih letih. Ne. Tako da ja, to je kompliment, če rečeš, ne, domorodec. Tudi, danes bo pravzaprav dve stvari, pa morda kar nadaljujeva zdaj tole z Wikipedijo. Ne. Morda najprej splošno v Wikipediji eno vprašanje, potem bo en drug segment, ki je morda bolj zanimiv za učitelje. To je pravzaprav tista stvar, ki me malo bolj zanima. Ne. Dej, dolgo časa, ali pa še kar, ne, trdimo, da Wikipedija to ima z rezervo zauzet. Ne. Češ, tam ni urednika, ne, ko to primerjajo z neko klasično enciklopedijo. Dej, a to še drži, oziroma a to bo ves čas držalo? Kako je zdaj s tem? Med wikipedisti pa recimo na splošno, sej pravzaprav zmoreš oboje. To, da nima generalnega direktorja ali generalnega urednika, to še vedno drži. Kritike na ta račun so pa vsaj po mojem občutku vedno redkejše. Včasih je bilo to standardno vprašanje na tečajih, ki sem jih prirejal recimo za učitelje ali pa za splošno publiko. Ja, pa kako zaupati temu mediju, a je ta medij verodostojen, če pa nima nikogar, ki bi bil odgovoren, ki bi nosil odgovornost za informacije, ki se tam pojavljajo. Teh vprašanj tako rekoč ni več. Ne. Edini, ki še, rekel, kvarijo pozitivno vedro razpoloženje, so mogoče šolmoštri, učitelji, ne, ki študentom prepovedujejo jemanje informacij iz Wikipedije in pa citiranje Wikipedije. Ampak tudi ta segment se počasi umirja, ker ugotavlja, da je Wikipedija pravzaprav univerzalno začetno mesto, kjer se začnejo informacije iskati in če nekje informacije dobimo in jih uporabimo, tudi če samo zato, da gremo potem naprej do relevantnejših virov, ne, potem je treba to na vsak način citirati. Ne, in je edino, kar lahko tak učitelj, ki je kritičen do Wikipedije stvari, je to, da zahteva od dijaka, študenta, da Wikipedijo, ki je uporabil, tudi regularno citira. Le, mogoče so nekatera področja in tudi nekateri jeziki reše v položaju, da je treba biti do medija previden. Recimo manjši jeziki, ki imajo omejeno, skrčeno, reducirano informacijo, ali pa recimo kakšne panoge, ki so ignorantske do razširjanja svoje vednosti svojega področja. Jasno, da se na te informacije v takih strokah, v takih jeziki ne moremo zanašati. Tam, kjer pa imamo opraviti z propulzivnimi strokami, tam, kjer imamo velike jezike, tam pa ni nobenega dvoma več, da je stanje informacije na Wikipediji ažurirano stanje, ki preverja vse predhodne informacije, vse druge enciklopedične vire in da lahko tam računamo na verodostojno informacijo. Če nas kaj moti pri članku, če postanemo sumničavi, gremo pač gledati na pogovorno stran ali pa v historijat članka in vidimo, kako je do te informacije prihajalo, katere alternativne informacije so bile vse v igri, kdo vse je sešel tam redaktorske bitke in tako naprej. In vse te informacije pomagajo k temu, da znamo dati članku, geslo, ustrezno težo. Ampak situacija je, kar se mene tiče, jaz sem sicer optimistično razpoložen v splošnem, ne, se mi zdi, da dvom v relevantnost Wikipedije postopoma izginja. Ni nobenega pravega razloga več za dvom. Je preveč informacij, 60 milijonov gesel, ne, v 314 jezikih je fakt, ki ga preprosto ni mogoče izpustiti, zanemariti, zbrisati, potisniti v stran. To je naša civilizacija. Dokler bo Wikipedija, bo ta civilizacija na dobri poti. Torej je pravzaprav tista dilema, ne, ne uporabljati morda rešljiva, preprosto tako, kot si rekel. Ne. Pojdite pogledati historijat urejanja gesla in boste videli, namreč, družboslovci, zgodovinari recimo, ne, imamo dilemo, ne,
tam je on, ki je malo. Torej, vse v glavnem to pravzaprav niti ne pišejo profesionalci, ne? Ampak to pišejo ljubitelji, ljudje, ki jih zanima. Ljudje, in potem seveda, kar še piše malo tako nagnjeno, malo ono nagnjeno. Ne? Nekateri celo brez penic in, da, in to vemo. Sploh poškodovano in tako naprej, ampak je že nasledniki pride ima priložnost to popraviti in če ne popravi, je sam udeležen pri krivdi za slabo stanje gesla. Tako da, če je karkoli narobe z Wikipedijo, jaz ponavadi rečem, pripiši sebi, kaj pa nisi popravil, videl si napako, veš, kako je odgovor, vzelo bi ti sekundo ali dve kot strokovnjaku, nisi popravil, torej si soodgovoren za napako, ker Wikipedija in mediji, ki pravzaprav računa na našo udeležbo. No, to je glavna napaka, oziroma glavni recept, ki ga imam za dvomljivce, je ne Wikipedija jemati samo kot vir informacije, kot prostor, odkoder nekaj jemljamo, odkoder nekaj črpamo, ampak vzemi to kot prostor, kjer si dolžen plasirati svoje znanje, svojo vednost, kjer si, rekel, zavezan promovirati informacije svoje stroke. Ne, če je Wikipedijo na ta način dojemamo kot svoje bivališče, kot, svoje strokovn, kot svoj strokovni dom, ne, potem se te vprašanje v verodostojnosti popolnoma razgubijo, ne, ker verodostojna bo, takoj ko bom jaz gor in ko bom popravil informacije, ki se mi zdijo, da so neusklajene, neuravnotežene, ali kako se temu že danes reče. Ne. Bi potem lahko pravzaprav rekli, da bi lahko bila, bil, ali pa bilo, ne, opis deli nalog nekoga, ali pa vsakega pravzaprav, ne, ki ve in vidi, da bi bilo nekaj dobrega, to spravi na Wikipedijo. Jaz to počnem, ja, ker se mi zdi, da je to najbolj trajno mesto, kjer se lahko računam, da bojo spoznanja strokovna, ne, ki se mi zdijo pomembna, najdel trajala. To, kar objavljamo v strokovnih revijah, je napisano dobro, ne, mora biti po določenem vzorcu, v določenem jeziku, ampak vemo, zavedamo se, da je to namenjeno ozkim strokovnim krogom. Ne. To, kar je na Wikipediji, je pa namenjeno splošni publiki in mora biti napisano v razumljivem jeziku in na način enega povzetka, preglednih znanstvenih člankov. Ne. Kvaliteta člankov v Wikipediji in tudi pričakovanja o informaciji na Wikipediji se z leti rastejo. Ne. Na začetku je bil vzorec kratka geselska oznaka, po zgledu tiskanih enciklopedij, potem so v posameznih segmentih, kjer so bili agilni, ne, so poskrbeli za pregledne znanstvene članke, danes je marsikatero področje predstavljeno na Wikipediji na tak način, da ne bi smel imeti nihče problema z ustrezno kategorizacijo za znanstvenih člankov. Ne. Vse so tri kategorije obstajajo, ene so kratki članki, potem so srednji ambiciozni članki, eni so popolnoma resni pregledni članki in tisti, ja, škoda, da niso premisleki raznih nacionalnih inštitucij o tem, da bi to upoštevali kot resno, v ko bi so registrirano znanstveno delo, ne, da bi upoštevali take članke tudi pri naših strokovnih bibliografijah. Načrti so, ne, celo določenje procenteže, v kolikšnem deležu mora biti članek individualno posamezniku pripisan, da bo dobil tako težo. Vse se da meriti, sploh ni nobenega problema s tem, čigavo je kaj, ne, v kolikšnem procentu je nekdo pri članku sodeloval, ampak te inštitucije naše znanstvene melejo pač na dolgi rok, ne, in računam, da bo to, ko bodo že vsi na ta način vrednotili naše strokovno delo, potem bo tudi slovenske nacionalne znanstvene inštitucije tega se lotile. No, mimo grede si tudi video pogovori, nič ne šterja, ne, ja, najbolj pa še marsikaj, včasih tudi uredniško delo ni štelo, pa potem slovarsko delo ni štelo in še marsikaj, kar počnemo, redakcija, ne, ni štela, ampak vemo pa, da je to pravzaprav en pomemben kos našega strokovnega življenja. Sej ne pišemo vešče znanstvenih razprav, v glavnem popravljamo za drugimi znanstvene razprave, popravljamo za sabo, urejamo zatečeno stanje, to je večinski opravi. Tako kot to gospodinstvo, ne, zato je nekaj podobnega. Zdaj, predno bova šla še na druge segmente tega polja Wiki, ne, še ena stvar, v bistvu izrastne izkušnje, ti boš pa povedal, kako še kaj več na to. Jaz sem letos pri seminarju iz obče zgodovine, smo dali študentom nalogo, naj pogledajo
tri teme v Wikipediji v različnih jezikih. Seveda na filozofski fakulteti imamo tukaj izjemno enostavno delo, kajti študenti so različnih oddelkov, dvopredmetni študij, ne? In se je zgodilo, da so seveda so lahko primerjali med seboj v slovenščini, v hrvaščini, srbščini, angleščino, nemščino, japonščino in korejščino. Pa, če nisem še katerega pozabil. Torej, eden od segmentov je tudi bogatstvo jezikov na Wikipediji. Kako smo pa mi tukaj, kot nacionalni jezik? To je ena najbolj dragocenih dimenzij te Wikipedije, ker mi smo nekako navajeni razmišljati o internetu nasploh, ne, kot enem globalnem bav-bavu, ne, v katerem se vse nacionalne specifike, jeziki in tako naprej samo utapljajo, zgubljajo. To je razumemo kot internet kot en melting pot, ne, v katerem ima angleščino dominantno vlogo. Nasprotno, ne, Wikipedija kot del interneta, kot pomemben del interneta, je prostor, kjer se delež angleščine pravzaprav spušča, zmanjšuje. Ne. Cvetejo pa novi jeziki, vzpostavljajo se novi jeziki, informacije v jeziki, ki so celo že umrli ali pa bi sicer umrli, če ne bi bilo Wikipedije. In je Wikipedija pravzaprav en lakmus, en indikator preživitne sposobnosti posameznih jezikov. Slovenščina je na Wikipediji kar dobro zastopan, sicer njen rang, ne, pada počasi. Objektivno, glede na število govorcev, bi morali biti tam nekje okrog 150. mesta, trenutno smo tam okrog 40. bismo na 20. mestu. Skratka, emancipira se ta internetni wikipedijski prostor, ampak kljub temu lahko rečemo, da smo z 170 tisoč gesli, če prav spominu, v tem trenutku na kar dobri poti. Ne? 170 tisoč gesel je količina, ki daleč presega število gesel v katerikoli tiskani Wikipediji, tudi v tisteli enciklopediji Slovenije. Ne? In delež nacionalnih, lokalnih tem, torej slovenskih tem, je zelo velik. Jaz na pamet ne znam tega podatka, ampak je tudi že bil zapisan in govori o tem, da je slovenska Wikipedija, Wikipedija v slovenščini, nacionalna, to ni samo kopija ali pa copy-paste ali pa prevedek tujih gesel, to je nekaj, kar se tiče slovenske kulture, slovenske zgodovine, slovenskega kulturnega personala, ne, in je specifično slovenska informacija, ki jo v velikem deležu ne dobimo v nobenem drugem jeziku. No, pa tudi obratno vola, ne? Slovenščine v drug jezik, ne? Ja, seveda, in vse kompidijo tuji študente k nam. No, zdaj v zadnjem času je tega bolj malo bilo v času teh COVID, kako se te čudni bolezni reče, ampak prej, namesto da bi delali tuji študente, ki slovenščine niso obvladali kakšne zoprne izpite, tako kot drugi domači študenti, sem jim dal pisati gesla o slovenskih temah, torej slovenistične teme, v njihovih domorodnih jezikih. Ne? In na ta način smo promovirali slovensko, slovenistiko, slovenske teme, ne samo jezikoslovne pa literarne, ne? V širšem prostoru, včasih celo kakšne zelo, zelo eksotične jezike. Ne? Tudi internacionalnost, torej primerljivost informacije skozi serijo jezikov je ena največjih dragocenih, saj jaz ko Wikipedijo dojemam. Wikipedija sama se s tem ne hvali za pripadnike tako imenovanih malih nacij, je pa to izredno, izredno pomembna reč in ne izpustim priložnosti, da ne bi poudaril te primerljivosti informacij. Cenim posebej za to primerljivost, ker se izkaže, kako specifična kultura smo, ne? Kako se isti pojmi, iste zadeve, za katere mislimo, da ne more biti drugače, kot da so obdelane na enak primerljiv način, kako se artikulira na različne načine. In tukaj se kaže kulturna specifika. Nekatera gesla obstajajo samo recimo v nekaj jezikih, recimo, ali ponavadi je nemščina prvi jezik, recimo kakšna trivialna literatura ali pa recimo kolektivni roman, pa še v kakšnem slovanskem jeziku, ne? Drugi jeziki te prav pojmov nimajo. Ne? Enostavno za njihove kulture določeni segmenti niso pomembni. Ne? Nekatere teme so pa poimenovane na enak način, ampak obdelane popolnoma z druge perspektive in to se mi zdi zelo, zelo dragoceno. Ta široko polje viki, ne? Različnih viki, Wikipedija in sestri se tiče v okoli, tega je zelo veliko. Kaj pa Wikiverza? Kaj pa je to?
Ja, Wikiverse je pa moje delovno okolje. Ne. To je pa nekaj, kar je nastalo nekaj let za Wikipedijo. Wikipedija je iz leta 2001, slovenska 2002, medtem ko so sestrski projekti Wikivir, Wikiverza, Wikiknjige, Wikipodatki, Wikicitati, ne vem kaj še vse je, je nastalo z nekaj letnim zamikom. No, in za Wikiverzo lahko rečem, da je to nekaj, brez česar strokovno ne znam več živeti. Ne. To je prostor, kamor nalagam vse, kar delam, ne, torej, kjer vodim evidenco svojega strokovnega dela, zlasti šoli, ne, se ime pove, da je to za uporabo. To je učilnica, ne, spletna učilnica, študijsko okolje. Ne, in zdaj, dobro, to trditi je malo tvegano, ne, ker Wikiverze ne poznajo vsi jeziki. Mislim, da jih je samo ne 14-15 jezikov, nič več. Ne. In tam je slovenščina kar precej visoko uvrščena, po zaslugi naših predmetov in razredov, ki jih vodimo v tem mediju. In ja, mi začnemo prvo uro v prvem letniku z nalogo Vpiši se na Wikiverzo. Na Wikiverzi si poglej urnik tega predmeta, obveznosti, skratka, tako kot se gremo spletnih učilnic v kakšnem drugem programu, s to razliko, da je Wikiverza javni prostor. Ne. Tukaj ni nič zaprto, tukaj je vse na ogled, komorkoli, kadarkoli, tudi kdorkoli se odzune lahko vtakne v naše delo. In to sicer redko pride do takih kontaktov, ampak niso zelo česta narave, so v glavnem koristne pripombe, korekture, skratka, razumem to kot upenjanje tradicionalne šole v širši javni prostor. To ni šola zaradi same sebe, ampak je šola, ki poskuša biti del občega strokovnega življenja. In, ja, je treba nekaj v glavi preklopiti, ne, da se človek zave, kako stopa v areno strokovne javnosti s tem, ko se udejstvuje na Wikiverzi. Mislim, da to študente po začetni negotovosti opremlja z eno večjo stopnjo odgovornosti do tega, kar počnejo. Ne? Recimo, ko naredijo svoje študijske profile, pa se jim na začetku zdi fajn, da je to podobno kot Facebook, a ne? Pa da gor sliko svojega mucka, pa sorostve in tako naprej, in pa človeka vprašaš, ne, ali je to, kar daješ sem le gor, v interesu javnosti, ker to je javno spletišče, to ni zasebno spletišče, to ni Facebook, to ni Instagram, to je nekaj, kar nastaja ves čas z mislijo na to, kako se moje drobno življenje vključuje v širši javni interes. No in potem, ko do tega preklopa pride, ne, potem mislim, da znamo, da smo opremljeni tudi za kompetentnejše razlikovanje med zasebnim in pa javnim. Čeprav je seveda naš interes, da bi to dvoje med seboj čim bolj povezali. Koliko pa je pol teh, ki grejo skozi ta tvoj kurs, bi rekel, ne, wikipedistov? Statistično bom to težko povedal. Imam prefinjene metode za lov na viki duše, ne, torej to je Ministrstvo za kulturo vsako leto, to je že 11. leto celo, daje 7000 evrov bruto za študentske položnice za delo na Wikiviru. To je en projekt digitalizacije oziroma korekture slovenske literarne dediščine. In s tem delom študenti začnejo. Štartna točka je Wikiverza, ampak prva naloga je, da z Wikiverza skočijo na Wikivir, in tam uredijo en star tekst iz 19. stoletja ali pa začetka 20. stoletja, ki je v javni lasti. Tam se naučijo te tehnike, spretnosti in potem tiste, ki jih to navduši, ali pa tiste, ki bi želeli še kaj zaslužiti zraven, ne, povabim k temu ministerskemu projektu, tako da natipkajo kakšen roman, pretipkajo, popravijo, korigirajo kakšen roman, zaslužijo tistih 100-200 evrov za počitnice, ne, in wikipediste pridobivamo na tak perfiden način, ne, torej z drobnimi bombončki ali korenčki, ne, ampak marsikdo potem preraste to
poslovno, ta poslovni segment in postane Wikipedist, kar pomeni, da vse te zadeve počne iz notranje potrebe, za ston, za dušo, prostovoljstvo, za dušo. Ja. In to je pravi wikipedizem, je prostovoljska dejavnost. Ni seveda vključena v kakšne projekte, ki bi bili plačljivi, kjer bi se merilo, tehtalo na ta način, kot se tehtajo reči v vsakdanjem življenju. Wikiverza je torej javna šola. Jaz bi rekel, da je to javna, vesela, ampak tudi zelo resna šola. Ja, ja. Nočem iti na druge platforme, čeprav obstajajo razne spletne učilnice, ne? Ker je tam to znanje oziroma ta dejavnost zaprta v ta geto, ne, šolski geto. In to je nekaj, kar moramo prerast, če vzamemo zares besede tega najbolj gledanega tedovca Robinsona, ne, šola ubija kreativnost, ne, mi moramo prizadevati si, da šola ne bi več ubijala kreativnosti in to storimo lahko na ta način, da odpremo vrata tega šolskega geta v življenje kot tako. Ne, in to počne Wikiverza. Hvala lepa. Ja, okay.